kola gen. A ne, da ste tudi vi že precej slišali o njem. Ja, itak, da ste, valjda, zaradi tega, ker je to ful popularna tema, ker nas na vsakem koraku spremlja, vsi govorijo o tem. No, jaz sem tako rekla, jaz še preden sem se s kolaginom začela spoznati, neka pa dobro, kakšna modna muha je spet to, a ne, ampak popolnoma neupravičeno, res vzamem nazaj. Jaz verjamem, da mnogi izmed vas veste, da se pač kolagen nahaja v koži, v kosteh, v kitah, v vezeh, v hrustancu in tako naprej, a ne. Ampak ste vedeli, da po 25. letu pa začne ta raven kolagena močno upadati in potem seveda se pojavijo tile naše prve gubice pod očmi, a ne. Ja, in potem vidimo reklame, ki nas ko ful nam obljubljajo, wow, kaj kolagen vse da in kakšne rezultate lahko pričakujemo, potem pa ljudje evforično tečejo v trgovine in kupijo prvi kolagen, ki jim pride pod roke. Ja, in kaj potem se zgodi? Potem so pa razočarani, ker ni takega želenega efekta oziroma ni to, kar so jim obljubljali. Ja, jaz bi vas rada za to izkušnjo prikrajšala in vam povedala, da dejansko obstaja kolagen, ki je vrhunski, ki vas ne bo pač pustil, ki vas ne bo razočaral in od katerega lahko pričakujete same superlative. Ok, gre za francoski izdelek in sicer moram vam prav pokazati, gre za ribji hidrokolagen, imenovan Novelius Medical, takole izgleda. Naj vam pa povem, da gre za edini hidrokolagen pri nas, ki ga uporabljajo tudi estetske in dermatološke klinike. No in že to vam pove, da je zadeva res kvalitetna, a ne? Imamo res ful dobre povratne informacije od naših strank, kar se pa mene tiče, lahko rečem, da je to zagotovo najboljši kolagen. Res, mislim, zakaj? Zdaj boste rekli, ok, marketinška fora, zdaj hoče ona klele nekaj prodati, ampak ne, ni marketinška fora. Dejstvo je, da sem imela z eno tako res posebno izkušnjo, namreč po porodu so meni začeli ful izpadati lasje in to tako. Jaz, ko sem takole naredila, meni, ko sem držala v roki, lasje so mi izpadali v šopih, resno. Zdaj se bodo novopečene mamice z mano lahko verjetno poistovetile in strinjale, namreč veliko vas je že izkusili, drage mamice, da so po porodu izpadali lasje, pač ok, to je čisto hormončki malo ponagajo. Jaz sem imela tukaj zraven potem še težave s ščitnico, ki mi je tudi mečkan zanihala, tako da je šlo tako z roko v roki in jaz, resno vam povem, meni takole, klele, še kle se mi še vedno malo pozna, ampak je bilo res grozen, zdaj se je to tako lepo vzpostavilo. Tukaj so mi začeli tako lase izpadati, sem rekel, o, bog pomagaj, Vesna, zdaj pa plešasta, ne. Tako da, zakaj vam to govorim? Zadeva je sprobana, jaz sem jo poskusila, pač itak naše stranke pravijo, da je vrhunska, da je super, ampak jaz sem jo poskusila in vam ne govorim za ston, stvar je vrhunska, vrhunska, meni je res pomagala, to ne gre čez noč, veste, to morate imeti tako, ne vem, vsaj 3 mesece minimalno, tam nekje od 3 mesecev do pol leta bi bilo pa tako idealno in stvar resnično, resnično deluje, kar se recimo mojih las tiče vrhunsko, obenem sem pa meni tudi koža bolj ful popravila, nohti, tako da mislim, jaz ga res, evo, kar se mene tiče, jaz ga res priporočam. Drugače pa tako, ne, kolagen je tak za celostno pomlajevanje, se pravi koža, lase, sklepi, nohti in tako naprej. Hodila sem pokazati, v bistvu, koliko stvar zvija, takole v škatljici noter dobite vrečkice, jaz pravim, da je to moj čarobni prah in ta čarobni prah, a ne, tukaj le je ena dozica, ki se jo na dan uporabi, stopite v vodi, lahko tudi v, ne vem, v jogurtu, jaz sem si dajala tudi v smutije, fora je samo v tem, da se pač res raztopi, ker se potem boljše absorbira, a ne. Je pa tako, da jaz recimo po porodu sem imala, takrat, ko sem vzela lase, sem imala 2 vrečki in jaz tudi svetujem po porodu, evo, zdaj mi malo misli preskakujem, ampak ko sem rekla po porodu, svita, ne, da zadeva je tako naravna, da se lahko jemlje po porodu, ko dojite, v času nosečnosti, tako da v bistvu sploh nekih kontraindikacij ni. Hotela sem povedati, da se pač, takrat sem jaz imela 2 vrečki in to bi svetovala tudi v času poletnih mesecev, ko je pač UV sevanje, tako ko smo izpostavljeni UV sevanju, a ne, takrat je razgradnja kolagena še toliko bolj na udaru, pa mogoče pri kakšnih avtoimunih stanjih, a ne, pri težavah. Mogoče samo kdaj bi res počakala s kolagenom, je ko gre za poškodbo kožne bariere. Kako veste, da gre za poškodbo kožne bariere? Se pravi, koža bo suha, zategval vas bo, pekel vas bo, iriziritirana bo, katerkoli izdelek boste dali na kožo, bo tako, vam ne bo ustrezal, ali pa boste dali, karkoli boste dali na kožo, ne bo dovolj, a ne. To pomeni, da koža zgublja vlago. Ko koža zgublja vlago, pride do vnetja, pride do rdečice, ta pa valjda vodi potem tudi v upad kolagena. In pač tukaj je pomenilo, da se res najprej kožna ta bariera zaceli, no, to je lahko v enem mesecu, tako da,
Zakaj se to sploh zgodi? Zato, ker pač te preparate ne naravne uporabljamo, tako nismo nežni do svoje kože, ne? Res te neke umetne zadeve preveč, pretirano jo umivamo in potem se kožna bariera poškoduje. Tako da mogoče sem to, no, da tukaj res bi povedala, da pač zadevo najprej pozdravimo, ker pač gre za vnetno stanje in če bomo mi na vnetno stanje še kolagen čez dal, ne bo fajn. Drugače pa res tako brez zadržkov. Se ga jemlje. Ok, še to sem hotela reči. Ne? V bistvu, kolagen je tako, ta prva stvar, ki ponavadi ljudem pade na pamet, je tako enega lepotnega pomena, ne, wow, full dober, ne, bom pa imel lepe lase, pa kožo, pa nohte, pa tako naprej. Ampak kolagen je še več kot to in full se premalo poudarja, da je to čudovita terapija lahko za zdravljenje propustnega črevesja. Zdaj, k nam prihajajo stranke, vam povem, da jih je kar nekaj, to sploh ni tako redka zadeva, da imajo težave s propustnim črevesjem. Zdaj, da ne bom preveč zašla, da bi razlagala prav, kaj propustno črevesje je, pa tako naprej. Mogoče v kakšnem drugem storiju. Itak se najprej svetuje, pač, da se odstrani vsa vnetna hrana in čim več teh stresnih faktorjev, ampak zelo pomembna stvar je, da se doda še neko terapijo, ki zaceli črevesno sluznico. Ne, obstaja, seveda, itak obstaja terapija tudi z L-glutaminom in tako naprej. Se pravi, da ne bom predolga, mogoče storije enkrat drugič o propustnem črevesju. Ampak čudovita stvar, res sprobano, vam povem tudi strani naših strank. Hidrokolagen, Novilius Medical, valjda tudi zelo dober za celi črevesno sluznico, tako da potem ni več teh luknjic in tudi se pravi, spet ponovno prihaja do pravilne absorpcije hranil, kar je tako res pomembno, tako da jaz ga ful svetujem pri propustnem črevesju. Zakaj je tako kvaliteten in kaj ga res loči od ostalih kolagenov na tržišču? Zdaj, meni res veliko vlogo igra že to, da je brez dodatkov, se pravi, brez dodanih sladkorjev, konzervansov, emulgatorjev. Torej, vse sestavine so popolnoma naravne in mentov pri izbiri res igra ključno vlogo. Pa še nekaj, ne? Od samega štarta govorim. Hidrokolagen. Se pravi, gre za hidroliziran kolagen, ki je na manjše delce, temu pač rečemo peptide, a ne, razbit kolagen. In zdaj telo valjda lažje absorbira več manjših delcev kot pa enega velikega, a se strinjate? In tukaj pač vsebuje najkakovostnejše kolagenske peptide, a ne, tale moj čarobni prah, tako kot sem že rekla na začetku. Molekulska manjša teh masa teh peptidov pa je manjša od 2000 daltonov. To je pa pomembno tudi zato, ker je pač zanje značilna res ta 9, pač 98% absorpcija v krvni obtok že eno uro potem, ko boste vi ta hidrokolagen zaužili.